Mislili smo, da poznamo celotno zgodbo o neandertalcih, starodavnih ljudeh, ki so jih kasneje nadomestili sodobni ljudje. Podajena jama v Gibraltarju je razkrila dokaze, ki bi lahko spremenili naše poglede nanje. Skrivnost je bila skrita 40 000 let, bi lahko dokazala, da so bili neandertalci pametnejši in bolj podobni nam, kot smo mislili. Preden začnemo z razpravo, bi te prosil za en všeček in da se naročiš na naš kanal. To nam, ustvarjalcem vsebin, zelo pomaga. Zato začnimo. Zapečatenje, do česa je pripeljalo 9 let izkopavanj. 40 000 let je bilo nekaj v jami Vanguard skrito za zidom. To niso bili podorni kamni ali naravne naplavine, temveč nekaj zapečatenega. Ko so arheologi to končno odprli po 9 letih izkopavanj, so vstopili v komoro, ki je ostala nedotaknjena. Nedotaknjena je ostala vse od časa zadnjega neandertalca. In tisto, kar so odkrili, je bilo še bolj presenetljivo skrivnost. Globoke praske krempljev so bile vrezane v apnenec. Našli so kosti plenilcev, ki ne bi smele biti skupaj na enem mestu. Našli so tudi školjko, ki je bila prinešena v najbolj oddaljeni del jame, na kraj, ki je popolnoma zavit v temo. Nekdo je zapečatil to komoro in nekaj v notranjosti je obupano poskušalo pobegniti. To so odkrili po 9 letih izkopavanj. 9 let je skupina arheologov delala v najglobljem delu jame Vanguard v Gibraltarju. Vodil jih je profesor Clive Finlayson, eden vodilnih strokovnjakov za preučevanje vedenja neandertalcev. Počasi so odstranjevali sediment. Vsaka plast je bila tanka, vsako zemljo so pregledali, vsak izkopan kos so posebej obravnavali, merili so vsak centimeter. Nato so odkrili nekaj, kar jih je ustavilo pri njihovem raziskovanju. Med preiskovanjem Nato so znanstveniki potrdili tisto, česar se je ekipa že začela bati. In ko so to končno odprli, so odkrili komoro, ki je bila vklesana v sam strop jame. Globoka je bila 13 metrov oziroma približno 42 čevljev popolne nedotaknjene teme. Popolnoma je bila ločena od zunanjega sveta. To je bilo tam že preden so sodobni ljudje naslikali prve jamske poslikave v Franciji in Španiji. Preden se je začelo kmetijstvo, preden se je pojavila katerakoli civilizacija na svetu. Ko so odprli prehod, jih je pričakal nenavaden zrak. Hladen, star in z rahlim vonjem po organskem materialu, ki nastane le, če biološki ostanki ostanejo nedotaknjeni zelo dolgo časa. Po besedah arheologov je bil vstop v sobo kot vstop v popolno tišino. Tišino, ki je bila oglušujoča, brez pretoka zraka, brez zvoka. Soba, ki je ostala popolnoma nespremenjena, medtem ko se je ves svet zunaj nje spremenil do neprepoznavnosti. To ni bilo zatočišče. Ni bilo nobenega razloga za človeško preživetje, da bi šel 13 metrov globoko v zaprt del skale. Jama Vanguard se nahaja na robu morja in po 40 000 letih je bila dana priložnost, da jo raziščemo. Ko so arheologi prvič vstopili v notranjost komore, niso najprej opazili kosti niti artefaktov, temveč prav stene same. Skoraj vsak del sten je imel veliko globokih prask. Te so bile vgravirane neposredno v apnenec. To niso bile preproste praske na površini. To so bile dolge in globoke gravure, ki so bile kot da večkrat urezane v kamen z izjemno silo. In da bi naredili tako globoke sledi v apnencu, je potrebna izjemna moč rok. Še bolj presenetljivo pa je, da so bile vse te sledi narejene iz notranjosti komore. Potem je ekipa našla kosti. Bile so kosti risa, pegaste hijene in beloglavega jastreba. 3 različni vrhunski plenilci. Njihove kosti so bile najdene skupaj, zbrane prav znotraj komore. Ti živalski vrst običajno ne najdemo skupaj na enem mestu. Pravzaprav se borijo za isto ozemlje. Ris in progasta hijena sta tekmeca. Ne živita na istem mestu. Medtem pa je beloglavi jastreb velika ptica, ki se običajno izogiba zaprtim prostorom. Ni razlage, kako so te 3 vrste živele v isti jami. Raziskovalci so to tudi neposredno pojasnili. Pokažejo dokazi. Možno je, da so neandertalci prinesli te živali. Morda so jih ujeli in jih pripeljali v sobo za lovski ritual, kot del pridobivanja določenih delov živali. Po besedah ekipe profesorja Finlaysona obstajajo dokazi, da so neandertalci pogosto zbirali dele živali. Še posebej ptic, ki jih brkati jastreb ne jedo. Toda njihova velika in nenavadna peresa je težko dobiti in morda so imela poseben namen. Obstaja razlog, zakaj je bilo za neandertalce vredno prinesti te živali v jamo.
Še bolj skrivnostno pa je prinašanje pegaste hijene. Pegasta hijena je mrhovinar, ki drobi kosti in ima eno najmočnejših čeljusti med kopenskimi živalmi. To ni kar tako žival, ki bi jo bilo lahko zvleči v jamo. Prav tako ni nobenih znakov, da bi tam živela ali umrla. Zdi se, da je bila tja namenoma prinešena. Ponovno se je pojavilo mnenje o tistih, ki praskajo po stenah jame. Karkoli je ostalo v tej komori, je bilo znova in znova zapisano z apnencem, dokler ni roka izgubila moči. Medtem ko so arheologi preučevali kosti in skrivnostne oznake okoli njih, so opazili še eno podrobnost o neandertalcih. Kemija ognjišča, ki jo je ustvarila vrsta, ki smo jo imenovali primitivna. Starejša plast sedimenta pod jamo. Raziskovalci so odkrili nekaj, česar nihče ni pričakoval. To je bilo ognjišče oziroma kamin. Toda, ko so znanstveniki to preučili, so ugotovili, da ni bilo namenjeno kuhanju hrane. To je bila vrsta starodavnega laboratorija, kjer so neandertalci izdelovali močno lepilo imenovano katran z uporabo nadzorovane toplote in malo kisika. Več kot 60 tisoč let, preden je sodobna znanost temu procesu dala ime. Še bolj osupljiv pa je zasnova ognjišča. Če bi to bil le prvi poskus, bi bil dovolj že preprost kanal. Toda struktura pa ima dva kanala, izolirane stene in skrbno izdelavo. Nekdo je naredil bolj preprosto različico. Nekdo je opazil, da ni učinkovita. Nekdo je razumel, zakaj je spodletela. In nekdo je zasnoval boljšo zamenjavo. To ni instinkt, to je znanje, ki se prenaša iz generacije v generacijo. Nekdo je to učil, nekdo se je naučil, nekdo je izboljšal. In to se je znova in znova dogajalo skozi stoletja. V bolj gozdnatih, hladnejših delih Evrope so nekateri neandertalci uporabljali brezovo lubje za izdelavo katrana. Toda na Gibraltarju niso imeli takšnih materialov. Namesto tega so prilagodili postopek z uporabo rastline Gumrak rose, rastline, ki je domača na sredozemski obali. Takšna prilagoditev zahteva razumevanje načela postopka, ne le slepo sledenje ustaljenim korakom. To pomeni, da so vedeli, kako to deluje, in vedeli so, kako to spremeniti, da bi delovalo v drugačnem okolju. Še bolj opazni so bili rezultati kemijske analize. Kakovost katrana, narejenega na lokaciji, je bila enaka pri različnih proizvodnih dogodkih. To ni bil eksperiment. To je bil ponavljajoč in zanesljiv postopek. Dosegali so enake rezultate skozi čas. V sodobni terminologiji temu pravimo nadzor kakovosti. In to je del 60 tisoč let starega dosežka, za katerega je znanost dolgo menila, da ga neandertalci niso bili sposobni narediti. Katran so uporabljali za lepljenje. Kamnite konice na lesena držala. To ustvarja sestavljeno orožje, sestavljeno iz ločenih delov, ki morajo delovati kot enoten sistem. Če katran odpove ali se kamnita konica zlomi, celotno orožje ne bo več učinkovito. To so neandertalci razumeli. Svoja orodja so morali vzdrževati. Takoj so opazili, katero je poškodovano, in so ga tudi takoj popravili. To je načrtovanje vnaprej. To je tudi sistemsko razmišljanje. Sposobnosti, za katere smo dolgo mislili, da jih nimajo. Pri vrsti, ki smo jo skoraj stoletje podcenjevali. Bravura 54 potez. V Gorhamovi jami so raziskovalci odkrili nekaj, kar je bilo neposredno vrezano v apnenčasto kamnino. To je vzorec, navzkrižno zarezani vzorec, sestavljen iz črt, ki se križajo v organiziranem in ponavljajočem se vzorcu. To ni naravna gravura v kamen. To je bilo vrezano z ostrim tamnitim orodjem. Ko so to preučili znanstveniki, so ugotovili, da je staro več kot 39 let. In v tistem času sodobni ljudje še niso prispeli v ta del Evrope. Nato so raziskovalci poskušali ugotoviti, koliko gibov je bilo potrebnih za ustvarjanje tega vzorca. Rezultat je bil presenetljiv. Ni več kot 54 ločenih potez ni bilo narejenih na obeh vzorcih. Prav tako to niso naključne črte, ki bi nastale med uporabo orodja. Pri vsaki črti se je ustvarjalec ustavil. Pogledal je, kaj je naredil, preden je nadaljeval z risanjem. In to je naredil 54-krat. Ko so raziskovalci ponovili postopek, so odkrili še nekaj. Uspelo jim je določiti natančen vrstni red vsake črte. Najprej so bile narejene glavne črte. Nato so bile dodane sekundarne črte, da so zapolnile prostore vmes. Ta podrobnost je zelo pomembna. To kaže, da je imel ustvarjalec že v mislih celoten dizajn, še preden je naredil prvi potez na kamen. Že je vedel, kakšen dizajn želi narediti. Še bolj osupljivo je bilo odkritje, ko so pogledali, kje je bilo najdeno. Ni bilo blizu vhoda v jamo.
Gravura je bila najdena v delu jame, kamor skoraj da ne prodre sončna svetloba. To pomeni, da je oseba, ki je naredila 54 potez, delala v temi. Obstajata le dve možnosti. Morda je zelo dobro poznal vzorec in ga je lahko naredil samo z uporabo spomina in občutka. Ali pa je uporabil umetno svetlobo med graviranjem. Karkoli od teh dveh, oboje zahteva skrbno načrtovanje in jasno namero. In to ni v skladu s prepričanjem o sposobnostih neandertalcev. Dolga desetletja je bila sposobnost ustvarjanja abstraktnih simbolov in vzorcev s pomenom ena najpomembnejših razlik med sodobnimi ljudmi in drugimi vrstami ljudi. To je eden od razlogov, zakaj velja prepričanje, da je naša raven razmišljanja višja. Po starem prepričanju, neandertalci niso mogli doseči simbolnega razmišljanja, toda tukaj je težava. Gravura v Gorhamovi jami je bila tam že pred prihodom sodobnih ljudi v to regijo. To je naredil neandertalec v temi in s 54 potezami. Po besedah profesorja Fina Leysona, raziskovalca, ki je vodil to študijo, kaj gravura v resnici pomeni, je njegov odgovor preprost. Ne ve, ali gre za umetnost ali čečkarijo. Vendar je jasno, da gre za abstraktni dizajn, narejen pred več kot 39.000 leti, v času, ko še ni bilo sodobnih ljudi, blizu Gibraltarja pokopi. Jame so nam dale zapečatene sobe, zapletene pripomočke in simbole, vklesane v temo. Vendar obstajajo še močnejši dokazi iz drugih najdišč neandertalcev v Evropi. Dokazi, ki niso povezani s tehnologijo ali umetnostjo, temveč s tem, kako so ravnali s svojimi umrlimi. Svojih mrtvih niso preprosto pustili za seboj. Niso jih pustili tam, kjer so padli, pokopali so jih in to so storili previdno. V jami Šanidar v severnem Iraku so našli neandertalski pokop, za katerega ocenjujejo, da je star približno 60.000 let. Ko so znanstveniki preučili zemljo okoli trupla, so našli visoko koncentracijo cvetnega prahu iz različnih vrst cvetočih rastlin. Rastlin, ki ne rastejo v notranjosti jame. To pomeni, da jih je nekdo prinesel od zunaj in jih namenoma položil blizu umrlega. Če je ta razlaga pravilna, je to morda najstarejša znana grobna daritev v zgodovini sveta. Vendar niso pomembne le rože, pomemben je tudi položaj telesa. Ni bilo preprosto položeno na tla, previdno je bilo urejeno. Kolena so bila blizu prsnega koša, roke so bile razporejene in položeno je bilo v plitvem grobu, ki je bil očitno izkopan prav za ta namen. Nekdo se je odločil, kako bo pokojni položen v svoj grob. Nekdo je kopal, nekdo je uredil telo. V La Ferazie v Franciji so odkrili več skupaj pokopanih neandertalcev. Bili so odrasli, bili so otroci, na istem mestu so ločeni grobovi. Kot da so se tisti, ki so pokopavali, trudili ohraniti družino skupaj tudi po smrti. Na drugih mestih so našli tudi rdeči oker, ki je bila položena neposredno na kosti umrlih. Izginotje. Po vsej Evropi se v arheoloških zapisih vedno znova pojavlja vzorec. V vsaki regiji, kamor so prišli sodobni ljudje, so sčasoma izginjale tudi sledi prisotnosti neandertalcev. To se ni zgodilo le enkrat ali dvakrat, to se je ponavljalo v različnih delih celine. Vsakič, ko so sodobni ljudje prispeli na novo območje, so tam tudi izginile sledi bivanja neandertalcev. Zaradi izjemne ponavljajoče se narave tega vzorca so imeli znanstveniki težave razložiti to kot zgolj naključje. Vendar pa obstaja še ena zelo pomembna stvar. Ti dve vrsti ljudi se nista le srečali, temveč sta imeli tudi stik. To vemo, ker še danes nosimo njihovo genetsko dediščino. Večina ljudi, katerih poreklo ni iz podsaharske Afrike, ima približno 1 do 4% neandertalske DNK. To pomeni, da v določenih trenutkih v preteklosti neandertalci in sodobni ljudje niso bili le sosedje. Imeli so otroke in sledovi teh otrok še naprej prenašajo njihovo genetiko. Toda kljub temu se je kot ločena populacija ohranila le ena vrsta. Ena je popolnoma izginila. Nekatere najdbe ostankov neandertalcev iz njihovih zadnjih obdobij kažejo poškodbe zaradi hudih ran, zadanih z ostrim orožjem. Rane, ki jih ni mogoče pojasniti kot posledico napada divjih živali. Namesto tega so to poškodbe, ki bi lahko bile posledica spopadov z drugimi ljudmi. To ne dokazuje, da je prišlo do obsežne vojne med obema vrstama, vendar pa kaže, da so se včasih zgodili nasilni spopadi. In medtem, ko se je to dogajalo, je še ena kriza počasi uničevala njihov svet. V času neandertalcev v Gibraltarju je bila ravnica pred jamami še zelo obsežna.
Več kot 4 kilometre suhe zemlje se je raztezalo onkraj današnje obale. Tam so bili gozdovi, travniki in živali, ki so jih lovili. To je bila osnova njihovega življenja tisoče let. Toda ko se je končevala zadnja ledena doba, se je morska gladina začela dvigovati. Nekdanja lovišča so se postopoma potapljala. Prostor, kjer so se lahko gibali, se je manjšal. Vsaka generacija je videla, kako se voda vedno bolj približuje, dokler ni napočil čas, ko niso imeli več kamiti. Na eni strani je bila rastoča populacija sodobnega človeka, na drugi strani pa naraščajoče morje. Dve krizi sta prišli hkrati. In neandertalci so bili ljudje, ki so izdelovali katran, ustvarjali so simbole. Pokopavali so svoje pokojne z obredom in nosili so školjke globoko v jame. Postopoma so bili prisiljeni umikati se vse do zadnjih naseljivih delov Evrope, dokler ni ostalo nič več. Tisto, kar je zares izginilo, ni bila le njihova populacija, ampak tudi njihova kultura, njihove zgodbe, njihovi obredi, njihova prepričanja, njihovi simboli. Znanje, ki so ga prenašali skozi 100 000 let. Vse to je izginilo v trenutku, če primerjamo z dolžino zgodovine sveta. 40 000 let je soba v jami Vanguard ostala zaprta in tiha, medtem ko se je podnebje spreminjalo, medtem ko so nastajale civilizacije, medtem ko so se imperiji vzpenjali in padali, medtem ko je človek spreminjal obraz planeta, je to ostalo skrito v temi. In ko je bilo končno odkrito, kar so našli notri, ni bilo zlato, ni bilo bogastvo, temveč sporočilo od nekoga iz sveta, ki je že dolgo izginil. Zapis ljudi, ki niso imeli pojma, da so prav oni zadnja generacija svoje vrste. In morda je to najgloblja lekcija iz jame Vanguard. Ljudje, ki so zapečatili tisto sobo, so prinesli školjko v globino jame, v kamen so vrezali simbole in so polagali rože ob svoje pokojne. Niso bili preprosto nižja različica sodobnega človeka. Bili so druga veja človeštva, imeli so svoje znanje, imeli so svojo kulturo. Imeli so svoj način razumevanja sveta. In ko arheologi še globlje kopljejo pod jamo, je mogoče, da bomo odkrili še več. Koščki zgodbe, ki jo je čas skoraj popolnoma izbrisal, a še naprej se znova pojavljajo iz teme.